Gre za finančno zahteven projekt, vreden 657 tisoč evrov. Občina je uspela zagotoviti sofinanciranje. Občina Metlika je v letošnjem letu uspela pridobiti 1 milijon nepovratnih finančnih sredstev iz načrta za okrevanje in odpornost. In iz tega naslova zdaj v kloštru izvajamo gradnjo fekalne kanalizacije v dolžini 1164 metrov, ki jo bomo priključili na obstoječo čistilno napravo v Gradecu. Dela potekajo že 3 mesece, načrtujejo pa, da bodo zaključena v predvidenem roku do februarja prihodnje leto. V sklopu tega projekta občina v celoti z lastnih sredstev gradi 530 metrov dolg pločnik skupaj z javno razsvetljavo in pa v celoti bomo obnovili cesto skozi naselje Kloštar v celoti širini. Spodnji ostroj plus asfaltacija. Dela potekajo po terminskem planu, se pravi, kanalizacija je končana na 90%. Začeli smo z deli na pločniku in cestišču. Dolgo smo ga pričakovali in smo zadovoljni. Mislim, da kot jaz predstavnik krajevne skupnosti in tudi vsi te prebivalci našega kloštra, in da se je to začnelo in da bomo dobili končno po teh letih tu kanalizacijo, javno razsvetljavo, posebej pa pločnik, da bodo naši otroci lahko varno hodili do poti do šole. Cesta, ki povezuje Gradec s Semičem, je trenutno zaprta. Začetek je bil težak, zdaj so se pa ljudi navadili in mislim, da je to gre takoče, tako da so se je vzeli v življenje. Načrtovali smo, da bomo cesto popolnoma oziroma delno odprli ob gradnji pločnika, torej ko se zaključi gradnja kanalizacije v cesti. To bi bilo recimo v roku enega meseca. Po pridobitvi uporabnega dovoljenja načrtujejo priključitev 25 objektov naselja marca ali aprila. Prihodnje leto pa se bodo lotili še večje naložbe, izgradnje fekalne kanalizacije, čistilne naprave in vodovoda v Primostku.